Danes v Pomurskem dnevniku pričetek obnove Noršinske ulice. Nacionalni otroški parlament v državnem zboru. Nogometni derbi med Muro in Mariborom. Sojenje za umor podjetnika. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Danes sta na sedežu Mestne občine Murska Sobota župan Damjan Anželj in predstavnik podjetja Pomgrad Boris Sapač podpisala pogodbo za izvedbo gradbenih del prve faze projekta Noršinska ulica, ki vključuje rekonstrukcijo ceste in gradnjo kolesarske steze za povečanje varnosti v prometu. Dela se bodo začela v začetku maja. Projekt je sicer skoraj v celoti financiran iz evropskih sredstev. Del sredstev pa bo primaknila tudi soboška občina. Težko pričakovan projekt, v sklopu katerega bo obnovljena ena najbolj dotrajanih cest v Mestni občini Murska Sobota, je pod streho. Se še moram še posebej izkazati, ne? Prva faza obnove lokalne ceste in gradnja kolesarske steze na Noršinski ulici se bo pričela ob prvomajskih praznikih, trajala pa bo predvidoma do konca julija prihodnje leto. Najbrž se vsi strinjamo, da je Noršinska cesta vsekakor potrebno prenove, obnove in da je trenutno v zelo slabem stanju. S tem se bo povečala tudi večja varnost v samem cestnem prometu, namreč ta cesta je zelo dnevno obremenjena, v neposredni bližini tudi srednja ekonomska šola, veliko poslovnih subjektov. Prva faza od ekonomske šole do križišča za Rakičan, kot omenjeno, sočasno celovita rekonstrukcija vozišča, kakor novogradnja dvosmerne kolesarske steze na južni strani. Mursko-soboška občina je v javnem razpisu kot najugodnejšega ponudnika za izvedbo del prepoznalo lokalno podjetje Pomgrad. Najlepše je delati v domači občini in imeti tudi, imeti tudi tako tim na občini, ki pripravlja take investicije, da pač mi z gospodarstvom lahko realiziramo svoje plane čim bliže našemu sedežu. Jaz lahko na tem mestu obljubim, da bomo pač to zaupanje, ki smo ga dobili s podpisom te pogodbe, upravičili. Sama obnova bo razdeljena na 3 faze. Po končanju prve sledi druga, s katero bo nastala zvezna kolesarska povezava med Mursko Soboto in Rakičanom v skupni dolžini 1,6 km in nato še izgradnja tretje faze od križišča Noršinci Rakičan do naselja Noršinci. Vse 3 faze, razvlečene med 5 leti, ocenjujemo še vedno nekje na 4,5 milijone z davkom. Ampak to pomeni cesta nesofinancirana, torej kolesarska sofinancirana, javna razsvetljava le na križiščih za kolesarje, solarna, ureditev vmesnih zelenih površin, kakor tudi odvodnja z ponikalnimi jarki. Dela bodo potekala ob delnih popolnih zaporah ceste, ves čas aktivne gradnje pa bodo zagotovljeni obvozi z ustrezno signalizacijo. Prav tako na občini obljubljajo, da ne bo oviran dostop do podjetij, ki tam delujejo, in do ekonomske šole. Včeraj je v državnem zboru zasedal 34. nacionalni otroški parlament. Med njimi pa je bila tudi 8-članska mlada pomurska delegacija, ki je zastopala našo regijo. Zasedanje je sicer pripravila Zveza prijateljev mladine Slovenije, mlade parlamentarce pa sta nagovorila tudi predsednica državnega zbora in premier. Otroci se vsako leto srečujejo v tako imenovanem hramu demokracije. Že drugo leto zapored pa je otroški parlament potekal v znamenju duševnega zdravja otrok in mladih. Debatirali so v 4 skupinah, sodelovala pa je tudi 8-članska pomurska ekipa, sicer izbrana na regijskem otroškem parlamentu konec marca, ki se je sicer odvijal na osnovni šoli 3 Murska Sobota in o katerem smo že poročali. Mlade parlamentarce je pozdravila tudi predsednica državnega zbora, ki se zaveda zahtevnosti in občutljivosti teme. Pomembno je, da damo otrokom glas in letos se že drugič pogovarjajo o duševnem zdravju. Ta tema je izjemno pomembna, ker
Se veste, da ni pomembno samo naše fizično zdravje, včasih je še bolj pomembno duševno zdravje. Še posebej občutljivi pa so otroci, ki jih ravnanja odraslih velikokrat prizadenejo, kar na njih zagotovo pušča posledice. In zato je pomembno, da nam povedo, kaj jih boli, kje jih boli in kako jim lahko pomagamo. Zato, da se bodo razvili v duševno zdrave posameznike. Vse to pa so prepoznavali tudi parlamentarci, ki so med mnogim drugim poudarili nujnost vzpostavitve ustrezne pomoči za otroke v stiski, ker velikokrat stvari niso le nekaj prenapihnjenega, temveč se za določenim vedenjem skriva klic na pomoč. Ob tem so se spraševali, kako zmanjšati stres v šoli. Nekateri so menili, da je vzrok stresu tudi nenapovedano preverjanje znanja. Parlamentarce pa je nagovoril tudi premier in pri tem poudaril, da bodo učencem skušali prisluhniti, kot so jim že lani. Posledica česar je priprava zakona o psihoterapiji, ki bo med drugim odgovoril na to, kako pomagati otrokom v šolah. Vi ste tisti, ki lahko sami sebi, predvsem pa vašim sovrstnikom, prvi priskočite na pomoč. Na nas je, da organiziramo mrežo svetovalcev, ki vas bo za to zoprtem podpirala in prevzela takoj za vami. Vi ste tisti, ki prvi lahko opazite, kje so težave in da se tudi obvestite. Predsednica Zveze prijateljev mladine je dodala, da otroški parlament spodbuja aktivno državljanstvo. Otroški parlament je celo starejši, kot je stara naša država. Ob tem pa enako svež kot ob tistih začetnih korakih. Potreben pa je za nove generacije, ki želijo razpravljati o temah, ki jih zanimajo in so povezane z odraščanjem. Pomembno je, da otroci in mladi, ki sodelujejo, znajo artikulirati svoje razmišljanje, imajo ideje in znajo tudi poslušati drug drugega. To je zelo pomembno. In dolžnost odraslih je, da otrokom prisluhnejo. Bistveno pa je, da otrokom namenijo pozornost tudi tisti, ki odločajo in sprejemajo zakone. Po sobotnem porazu proti Celju danes čaka igralce Mure štajersko-prekmurski derbi. Sobočani se bodo namreč ob 18:45 v Ljudskem vrtu pomerili s tretje uvrščenim Mariborom. Ekipi sta se nazadnje udarili 18. februarja v Fazaneriji, ko je tekmo zaznamoval incident. Mura je takrat po sklepu Nogometne zveze Slovenije slavila s 3:0. Potem, ko so bili Mariborčani zaradi incidenta s topovsko granato na zadnjem štajersko-prekmurskem derbiju kaznovani strani Nogometne zveze Slovenije, se bodo večni rivali danes za točke udarili v praznem stadionu Ljudski vrt. Za Muraše bo to že tretja tekma v zadnjem tednu. In kakšna so pričakovanja pred današnjo tekmo? Pričakovanja so vedno, bom rekel, mora iskati točke, kjerkoli igra in mora iti na zmago, tako tudi jutri. Zavedamo se, da nas čaka težka tekma, tretja v 6 dneh, ampak bom rekel, ne smemo se na to ozirati. Koledar prvenstva je pač tak in zbrati najboljših 11, ki so sposobni odgovoriti na zahteve moderne igre in odigrati čim boljšo tekmo v Ljudskem vrtu. Kljub praznemu stadionu pa naloga Murašev ne bo nič lažja. Maribor je namreč trenutno v zelo dobri formi, trener Mure Anton Žlogar je zato pred obračunom v štajerski prestolnici svoje varovance opozoril predvsem na 2 člana vijoličastih. Največja nevarnost Maribora prav gotovo individualna kvaliteta Josipa Iličića in Sudanija, tako da one dva sta sigurno, bom rekel, najboljša nogometaša in bo treba seveda biti pozoren. Mi pa moramo poskušati vsiliti našo igro, biti konkretni v zaključku, boljši v posesti, predvsem z manj tehničnimi napakami in poskušati ponoviti dosti dobrih stvari, katere smo pokazali proti Celju in bom rekel v drugi polovici tekme v Kopru v Domžalah. Tekma 30. kroga prve lige Telemach med NK Muro in NK Mariborom se bo začela danes ob 18:45. V Zgornjem Dupleku je lani septembra prišlo do grozljivega umora podjetnika. 34-letni državljan Bosne in Hercegovine je takrat do smrti brutalno pretepal 64-letnega Dragana Graovaca. Motiv za ta grozoviti napad naj bi bilo koristoljubje, povezano z domnevnim sporom glede tatvine puške.
Glavna obravnava se je pričela včeraj, obtoženi pa se je tudi tokrat zagovarjal z molkom. Takole z uklenjenimi rokami in nogami so danes pred sodnico na okrožnem sodišču v Mariboru privedli 34-letnega Sedina Šišića, obtoženega, da je septembra lani sredi belega dne do smrti pretepel 64-letnega Dragana Graovaca iz Zgornjega Dupleka. Tistega septembrskega jutra pokojni Dragan Graovac verjetno ni slutil, da bo to njegov zadnji dan. V domači delavnici naj bi ga na zahrbten način pod pretvezo, da se dogovorita glede spora, obiskal sosed, obtožen Senid Šišić, tuji državljan na delu v Sloveniji. Jabolko spora naj bi bila tatvina puške. Graovac je namreč Šišića sumil, da mu je puško ukradel in ga zato večkrat pozval, naj ukradeno vrne. Šišić naj bi tistega usodnega petka Graovaca pretepel z rokami, kovinskim in lesenim predmetom. Kot da se ni zgodilo nič, se je vrnil v službo, po končanem delovniku pa zapustil Slovenijo in odpotoval v rodno Bosno in Hercegovino. Poškodbe glave in možganov so bile prehude, 64-letnik jim je na kraju podlegel. Ena ključnih dokazov tožilstva, ki bremenita 34-letnika, sta njegova vetrovka in leseno poleno. Glavna dokaza sta, rečemo, vsaj dva. Eden je sledovi krvi na tem polenu in njegov DNK na polenu, drugi pa sledovi krvi pokojnega na njegovi jakni. Tukaj na okrožnem sodišču v Maribor zvrstilo več prič, med drugim tudi Graovacev sin, bivša žena, nečak, sosed, tesna prijateljica in prijatelja, ki sta ga našla na kraju dogodka. Vsi so ga opisali kot dobrega človeka, vedno pripravljenega pomagati. Da bi bil s kom morda v sporu, jim ni bilo znano. Veljal naj bi za nekonfliktno osebo, svojim prijateljem pa naj bi vedno rad priskočil na pomoč, nekateri so denimo imeli tudi ključe od njegove delavnice. Svoje pa je povedal tudi sodni izvedenec patologije, ki je povedal, da je pokojni utrpel najmanj 2 udarca z 2 različnima topima predmetoma. Vse pa kaže na to, da je bil napaden od zadaj ali od strani. Šišića v sodnem procesu brani odvetnik Andrej Kac, ki pa glavna dokaza tožilstva postavlja pod vprašaj. Kolikor se namreč dokaže, da ti sledovi, da za tem polenom, konkretnim polenom, ni bilo storjeno kaznivo dejanje, potem se omaja velik del obtožnice. Vkolikor se izkaže, in to dokazuje obramba, to dokazujem jaz in obtoženi, da vetrovke sploh tega dne ni imel oblečene obtoženi, pa poleg tega je ta vetrovka bila kasneje oprana in to oboje izključuje možnost, da bi bila pokojnikova kri na obtoženčevi vetrovki. Danes izvedeni dokazi ničemer niso omajali obtožnice. Zaenkrat vse, kar je do zdaj bilo izvedeno, po mojem mnenju potrjuje obtožnice. To se pravi umor na grozovit, zahrbten način izkoristoljubnosti. Obtoženi tudi danes krivde za očitana dejanja ni priznal, sojenje se mu bo nadaljevalo 7. maja. V primeru, da se bo ugotovilo, da je šlo res za umor na zahrbten način izkoristoljubja, bo tožilstvo za Šišića zahtevalo vsaj 25 let zapora. Preverimo še, kakšna je vremenska napoved. Današnji dan je bil delno jasen. V Murski Soboti in Lendavi smo opoldne namerili 22, Radencih 21, v Krajinskem parku Goričko pa 19 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno oblačno in po večini suho. Predvsem na zahodu bodo zjutraj možne rahle padavine. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 14. Najvišje dnevne od 13 do 21, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od 10 do 11, podnevi okoli 17 stopinj. V četrtek bo sončno, v južni in jugovzhodni Sloveniji bo zjutraj in dopoldne še nekaj oblačnosti. Pihal bo vzhodni veter, na Primorskem šibka burja. V petek bo precej jasno in še naprej zelo toplo za ta čas. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 7 do 8, čez dan od 22 do 25 stopinj Celzija. To bi bilo vse za danes. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani.
Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.